akcije. Sem Rok Zupančič, raziskovalec in asistent na Fakulteti za družbene vede Univerze v Ljubljani in sicer na katedri za obramboslovje. Februarja letos sem v New Yorku in Washingtonu sodeloval na programu, ki ga je sponzoriral in organiziral ameriški State Department, in sicer New Challenges in Transatlantic Security. Pošteno povedano, nisem kaj dosti pričakoval od tega programa, ker sem v preteklosti, v prejšnjih letih pač sodeloval na razno raznih podobnih seminarjih in konferencah, ampak večina od njih je bilo nekakšnih, so bile v bistvu nekakšne propagandne akcije ali pa public diplomacy events, zdaj temu reče. Skratka, moje pričakovanje so bila relativno nizka, ampak potem na koncu pa moram reči, da sem bil pa pozitivno presenečen. In sicer predvsem zato, ker program ni natančno definiran. Se pravi, so ga sproti prilagajali našim željam, našim interesom in tudi zdaj ti dogodki oziroma projekti, ki se jih bomo lotili v Pragi, so praktično odraz naših želja, so zrasli, v Sloveniji rečemo temu, na našem zvezdniku. Druga pozitivna stvar, ki jo vidim iz tega programa, je, da smo stkali precej tesne vezi pač udeleženci med sabo. In sicer zdaj je, naprimer, relativno enostavno, pač dvigneš telefon in pokličeš nekoga z Poljske in te ga vprašaš o nekih zadevah, ki jih ti preučuješ, ali pa, če kakšen kolega, naprimer, želi objaviti članek v kakšnem od slovenskih časopisov ali pa revij, tukaj pa, naprimer, lahko jaz pomagam. Skratka, te tesne vezi so precej koristne bile. Zdaj, ena slabost, ki jo jaz vidim v tem programu, je bila to, da tam nismo imeli dosti priložnosti stika z ameriškimi študenti oziroma z ameriškimi young leadersi oziroma temi voditelji. In mislim, da bo zdaj ta konferenca oziroma seminar v Pragi bo pa to pomankljivost, jo bomo lahko presegli zaradi tega, ker zdaj imamo pa udeležence z obeh strani Atlantika, zapravo, tako z Amerike kot tudi z Evrope. V bistvu danes je tako, ni treba biti nek hud strokovnjak za mednarodne odnose, da ugotoviš, da se težišče oziroma center sveta, da se počasi premika stran iz tega euroatlantskega območja na proti Pacifiku ali pa recimo Indijskemu oceanu. Tako da jaz mislim, da če ne začnemo enega resnega dialoga sprva normalno med sabo, se pravi na obeh stranih Atlantika, potem pa, če tega dialoga ne bomo razširili tudi preko tega, se pravi na druge civilizacije pa kulture, potem bosta Evropa pa Amerika kmalu postali eni mrtvi pa pozabljeni točki v mednarodnih odnosih. Čisto na koncu bi se rad zahvalil še oddelku za stike z javnostmi pri ameriški ambasadi, ki me je povabil na ta dogodek in hkrati zdaj tudi dal priložnost, da sodelujem na konferenci v Pragi.